kozmogrami krožijo z energijo po prostoru med nebom in zemljo. Izhajajo iz tradicije svete geometrije. Dan danes uporabljeni za zdravljenje in vitaliziranje prostora. Kozmogrami Rogla so namenjeni samo zdravljenju obiskovalcev. Z bioenergijo krožijo skozi kamen in na lokacije. Risba je lahko nosilka subtilne energije. Za končni izris kozmograma je potrebno razviti prava geometrijska razmerja. Kozmogrami za park Rogla so zasnovani v številu 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Intenzivnost zunanjega in notranjega odraža geometrija zunaj, znotraj. Zunaj, znotraj. Zunanje, notranje. In dinamika, ki nastaja med zunanjem in notranjem. Vsi trije kozmogrami delujejo v geometrijski rezonanci z obliko rože in srca. Kozmogram odraža zakonitosti kroženja energije in arhetipa lokacije.